Pogled v znanost. Lepo pozdravljeni, docent dr. Denis Kutnjak. Danes bova govorila o vpogledu v virome rastlin. Viromi so pravzaprav združbe različnih virusov, ker izkazalo se je skozi desetletja, da glede na obstoječe metode pred desetletji, ki so bile bolj ali manj tarčne, to pomeni, da si že poznal strukturo, genski zapis nekega virusa in potem si iskal. Govorila bova pa o napredku na področju teh novih metod diagnostike, s katerimi seveda z pametnim pristopom najdemo viruse, ki jih doslej sploh nismo poznali. To na področjih, recimo pred 4 leti, ko je bila prvo leto korone, ste vi v odpadnih vodah s temi metodami našli ta virus, kar je pomenilo, da so tako trdoživi, da tudi preživijo v takih razmerah, kot so vzorce ste imali na čistilni napravi, ljubljanske kanalizacije naprimer. Zdaj, nedavno ste predstavili to najsodobnejšo diagnostiko, ki se je tako mednarodno vzeto začela približno zadnjih 20 let, te metode. In Nacionalni inštitut za biologijo, predvsem seveda vaš oddelek za biotehnologijo in sistemsko biologijo, bolj konkretno pa vaša enota, ki jo vodite za mikrobiologijo, bo v tem pogovoru nekako predstavljena s temi novimi metodami. Torej, kako je diagnosticiranje, ugotavljanje različnih virusov, predvsem na področju kmetijstva, imate vi veliko teh izkušenj odpadnih voda in je nazadnje veliko sodelovanja z medicino napredovala v zadnjih 20 letih. Ja, lepo pozdravljeni. Tukaj govorimo predvsem o nekih novih netarčnih metodah. Tudi za skupno besedo te metode imenujemo visoko zmogljivo sekvenciranje. Zdaj, razlika med metodami, ki smo jih morda poznali pred prihodom teh tehnologij in temi, ki jih uporabljamo lahko zdaj, je to, da so prejšnje metode, ki so še zdaj seveda tudi zelo uporabne. Te metode so bile tarčne, primer take metode je verižna reakcija s polimerazo, PCR. S to metodo pomnožujemo nek del genoma, v tem primeru virusa, ki ga že poznamo. Hitrost je bila tu pomembna. Na par ur se je skrajšala iz prejšnjih nekaj dni, da se je ugotovilo. Naprimer, z molekularnimi metodami kot PCR-ja smo zelo pospešili diagnostiko na ta način lahko. Zdaj z metodami, ki nam omogočajo pa netarčno sekvenciranje, to so te metode visoko zmogljivega sekvenciranja, pa pravzaprav ne potrebujemo več nekega znanja o tem, kaj iščemo, ampak lahko povsem naslepo pogledamo, kaj se nahaja v nekem vzorcu. Enostavno povedano, vzamemo genetski material iz vzorca, bodi si rastline, bodi si vzorca iz okolja ali pa iz nekega drugega organizma in ves ta genetski material določimo, torej vemo zaporedje DNK ali pa RNK v celotnem vzorcu in potem pa potrebujemo zdaj sodobne računalniške metode, da potem iz te velike količine podatkov, nekega imenujemo tudi metagenoma, zato ker gre za več kot samo en genom, ampak za vse genome v nekem vzorcu. In metagenomsko sekvencioniranje se tudi to imenuje. Tako, drug izraz bi bil tudi metagenomsko sekvenciranje in iz tega metagenoma mi potem z računalniškimi analizami poiščemo ven prav, naprimer, rastlinske viruse v našem primeru, ki so lahko že taki znani, lahko so pa tudi to popolnoma novi virusi, ki prej niso bili znani za znanost. No, se to je tisto ključno, Prej, kot sem rekel, ste s prejšnjimi metodami tarčno iskali viruse, to pravi, si moral poznati že strukturo oziroma genski zapis virusa. S to metodo pa odkrijete množico novih, ki eventualno niste poznali, Tako, zelo pogosto se zgodi, sploh ko vzamemo neke vzorce iz okolja, kjer se nekako zbere velika raznolikost virusov, da je kar večji delež od teh virusov, ki jih odkrijemo, pravzaprav
popolnoma nov. Nekateri so pri tem podobni že znanim virusom, so pa med njimi tudi taki virusi, ki sploh niso podobni in ne moremo nekih sorodstvenih vezi določiti z znanimi virusi. In tu je ta zanimivost virologije in visoko zmogljivega sekvenciranja v današnjem času, da se pravzaprav z vsakim eksperimentom učimo nekaj novega o raznolikosti teh virusov, kar nam potem v prihodnosti pomaga bolje razumeti njihovo vlogo, bodi si, če povzročajo bolezni ali rastlin ali živali ali drugih organizmov, ali pa če imajo kakšno drugo vlogo v ekosistemu, ker zdaj vemo, da virusi lahko imajo tudi ne samo vloge kot neki škodljivci, ampak lahko tudi drugače vplivajo na organizme. Mogoče so zdaj še prišla do točke, kjer bi konkretne primere rezultatov teh raziskav, ker zdaj tukaj se mešajo elementi temeljnih raziskav, a ne, in to, če mu se reče, aplikativnih raziskav. Tega imate vi veliko, sodelujete ne nazadnje tudi pri zelo državotvornih dejanjih, ne, kar zadeva zaščito zdravja ljudi, oziroma da se ne uvaža, na primer, ali pa prideluje kulturnih rastlin, ne, torej bolnih kulturnih rastlin, žrtev različnih virusov, ki so eni najstarejših organizmov, ampak struktur življenjskih na tem planetu, ne, imajo milijardne let izkušenj življenja v zelo, zelo, zelo različnih pogojih. Ne. Tako da, da se vrneva torej neki konkretni primeri. Ja, s temi metodami raziskujemo ravno to raznolikost, ki ste omenjali. To raznolikost, ki je tudi posledica dolge starosti in evolucije in nekako nastajanja vedno novih vrst. In zdaj res pri nas izvajamo raziskave tako od nekih najbolj bazičnih, kjer odkrivamo nove viruse, do tega, da te iste metode potem smo sposobni upeljati v najsodobnejšo diagnostiko. Zdaj primer ene take velike viromske raziskave, ki smo jo pred kratkim zaključili v okviru evropskega projekta InExvir, je primer, jaz poenostavljeno rečem, kar študija viroma kmetij paradižnika. V taki študiji smo nekako obiskali kar veliko število kmetij paradižnika v Sloveniji in smo na teh kmetijah pobrali veliko vzorcev paradižnika, pa tudi divjih, na primer plevelnih rastlin, ki raste v bližini teh nasadov paradižnika in v teh kmetijskih ekosistemih smo vzorčili tudi vode, bodi si vode, ki se uporabljajo za zalivanje, ali pa vode, ki so neke površinske vode v bližini teh kmetij. No, na koncu smo ravno z temi viromskimi pristopi določili celotno raznolikost znanih in novih virusov v teh vzorcih in mogoče malo presenetljivo smo odkrili, da je velika večina virusov, ki smo jih lahko odkrili v takih vzorcih, bila pravzaprav novih, še neznanih virusov. Zlasti je bilo veliko takih virusov v plevelnih rastlinah, ker so te slabo raziskane v primerjavi s paradižnikom. No, te rezultate smo potem opisali v enem znanstvenem članku, na to smo naredili pa še en korak naprej in smo pogledali, kaj pa najdemo zdaj v vodnih vzorcih na teh kmetijah. In tukaj smo tudi mogoče malo presenetljivo lahko zaznali še večjo raznolikost virusov in naprimer najbolj zanimiv primer, ki ga jaz rad povem, je, da smo en nov virus odkrili samo v enem samem trpotcu, rastlini, ki jo vsi poznamo. Ko smo pa pogledali vzorce vode, smo pa videli, da je v bistvu ta virus prisoten širom Slovenije, da ga zaznamo v različnih pokrajinah in da je pravzaprav kar precej raznolik, kar pomeni, da je verjetno že kar časa prisoten na tem območju. S tem smo pokazali, da lahko, če imamo eno tako močno metodo, ki nam daje celoten vpogled, dobimo, če kombiniramo različne tipe vzorcev, nek holističen pogled v to, kaj se dogaja z nekako razporejenostjo in tudi z raznolikostjo virusov na nekem območju. Zdaj, praktična plat teh spoznanj je seveda v tem, ne, da ugotovite, s kakšnimi različnimi načini lahko virusi pridejo do, recimo, gojenja paradižnikov, do neke kmetije paradižnikov. Ne? Ker, kot rečeno, ne, virusi so ena najstarejših organskih struktur, ki neprestano mutira,
kot ni neznano. Kaj konkretno, recimo, so vaša spoznanja pomagala pri agrikulturi, no, recimo, torej, ne vem, pri delavi paradižnikov v tem smislu, torej, da odkrijete, da je prej neznani virus, ki lahko napade. Ja, že dolga leta na Nacionalnem inštitutu za biologijo izvajamo diagnostiko rastlinskih povzročiteljev bolezni za ministrstvo, kjer seveda analiziramo vzorce, ki jih naprimer odzamejo inšpektori na polju in v njih določamo prisotnost škodljivih virusov, ki povzročajo bolezni rastlin. Zdaj, ko smo začeli v ta naš delotok nekako uvajati metode, viromske metode, metode visoko zmogljivega sekvenciranja, smo lahko naredili en korak dlje, ker včasih dobimo v laboratoriju lahko vzorec, ki ima očitne znake neke bolezni in sumimo, da gre za virus. Mogoče celo lahko virus vidimo z elektronskim mikroskopom, ampak tarčne metode odpovejo, ker gre mogoče za nov virus. Tako da tukaj smo začeli že pred mogoče skoraj 10 leti uvajati visoko zmogljivanje sekvenciranje tudi v diagnostiko, zlasti, kadar smo imeli take primere in smo potem lahko ugotovili z netarčnim sekvenciranjem, res gre za nov virus, ki je mogoče soroden nekemu drugemu virusu in o tem, potem malo sklepali o tem, kako bi se lahko širil. Zdaj, prav pred kratkim smo pa to naše znanje in naše veščine nadgradili s tem, da smo metodo visoko zmogljivega sekvenciranja z nanoporami, ker gre za eno posebno, lahko rečemo, da eno izmed najnovejših metod sekvenciranja, tudi akreditirali in jo imamo sedaj v našem nekako arzenalu metod, s katerim pomagamo v uradni diagnostiki rastlin in lahko tudi na netarčen način določamo viruse z zelo preverjeno, akreditirano metodo. Doktor Denis Kutnjak, s tem zadnjimi stavki ste me prehiteli, ker sem hotel napeljati na to eno od teh metod visoko zmogljivega sekvenciranja, torej s pomočjo nanopor. Ja, pri tej metodi gre za to, da... Če malo pokukava v to metodo. Ja, če čisto enostavno razložimo, gre pri tej metodi za to, da molekula DNK, torej molekula dednine, prehaja skozi nanoporo, ki je hkrati senzor v neki membrani. In kadar molekula DNK preide skozi nanoporo, pride do spremembe v električni napetosti. Ta sprememba se zazna kot nek signal in potem se sprememba signala nadalje prevede v zaporedje molekule DNK ali molekule RNK. In kar je zelo nekako zanimivo pri tej metodi in kar je prednost te metode je, da omogoča pravzaprav pripravo zelo majhnih in prenosnih naprav za sekvenciranje, torej potrebujemo napravo sedaj, ki je velikosti nekega USB ključka. Lahko imamo to napravo celo integrirano in v nek tablični računalnik in ne potrebujemo druge opreme za samo sekvenciranje, lahko pa imamo poleg te naprave naprimer prenosni računalnik. In zato ima ta metodologija velike prednosti zlasti v recimo manjših laboratorijih ali pa v prihodnosti si predstavljamo za uporabo takih metod na terenu. Zaenkrat imamo še nekaj slabosti te metode, kot je morda malce večje število napak, tudi postopek priprave teh kemikalij za sekvenciranje še vedno ne omogoča, da bi zelo enostavno pripravil vzorec na terenu, ampak glede na to, da je napredek pravzaprav res hiter na tem področju, lahko pričakujemo, da v nekaj letih pa se bomo za tako zelo visoko tehnološko metodo sekvenciranja pomaknili še bližje do uporabnikov. No. No in ta postopek, ki ste ga nekako razvili tu na Inštitutu za biologijo, ne, ste validirali v skladu s smernicami Evropske in Mediteranske organizacije za zaščito rastlin EPPO. Ne, v začetku tega leta, torej 24, prejeli akreditacijo po ISO 17025, kar ne bi predstavljalo prvi primer tazga tipa akreditacije v globalnem merilu. Sliši se zelo pohvalno. Ja, tudi mi smo veseli, zlasti, ker nam to zelo pomaga pri našem delu in seveda tudi nam omogoča boljšo in recimo bolj napredno diagnostiko. Zdaj, mi smo zelo aktivni pravzaprav v organizaciji EPPO,
kjer smo tudi v resnici že v kar nekaj evropskih projektih, kjer smo sodelovali in je sodelovala tudi organizacija EPPO, v preteklosti pripravljali vse za to, da lahko take visoko zmogljive tehnologije tudi validiramo in akreditiramo. To ni bil zelo enostaven postopek, v resnici je bilo treba pripraviti nova priporočila, nove dokumente, kako naslavljamo različne parametre zanesljivosti metode in je mogoče to trajalo, ne vem, to delo zadnjih nekaj let. In ko smo v resnici imeli pripravljena izhodišča za to, imeli pripravljene prave kontrole, smo pa potem lahko res postopek celovito preverili po smernicah, ki se seveda vključena v ta ISO standard, ki ste ga omenjali. In to je postal diagnostičen standard EPPO, ne, že? Ravno kar smo v procesu tega, da bomo prav to našo metodo dodali kot prilogo priporočilom prav za uporabo visoko zmogljivega sekvenciranja v enem izmed standardov te organizacije EPPO. 4 leta nazaj, ko ste tako v javnosti upozorili na to metodo z ugotavljanjem virusa od bolezni korona, SARS-CoV-2, ki ste ga s to metodo nekje zaznali v odpadnih vodah, to pomeni na čistilnih napravah. Kaj je to takrat po vašem mišljenju pomenilo v recimo, kontekstu delitve znanosti oziroma napredka v teh znanstvenih raziskavah in, in metodah, ne, seveda. Ja, pri sledenju virusa SARS-CoV-2 v odpadni vodi smo uporabljali dva različna pristopa, torej koncentracijo smo določali z metodo z verižno reakcijo s polimerazo. Visoko zmogljivo sekvenciranje, prav specifično, smo pa uporabili za to, da smo lahko videli, katere različice virusa lahko zaznamo v odpadnih vodah. Taki pristopi so sicer prej že bili znani, tudi mi smo se ukvarjali na področju rastlinskih virusov, pa tudi nekaterih humanih virusov v preteklosti s tem, ampak res z epidemijo SARS-CoV-2 je ta pristop, ki se zdaj imenuje epidemiologija odpadnih voda, nekako razcvetel, lahko rečemo. Dobili smo eno zelo močno orodje, ki je pravzaprav zelo neinvazivno, torej vzamemo vzorce iz okolja, in na ta način lahko preverimo, kaj se dogaja z nekim virusom. Ni nujno, da bo to v prihodnosti samo SARS-CoV-2, tako metodo lahko uporabimo za številne druge viruse, ki okužujejo različne organizme, ampak s tako metodo na koncu lahko ugotovimo, na primer, kako se spreminja količina nekega virusa v okolju in kako se spreminja predvsem z visoko zmogljivim sekvenciranjem njegov zapis, torej kako ta virus evolvira in katere morda nove različice prihajajo na neko območje, ki ga raziskujem. No, sej, to predvsem se mi zdi kot zunanjemu opazovalcu pomembno, da s to metodo nove viruse, doslej še neznane, lahko odkrivate, ne? Kar je nedvomno napredek v primerjavi s sicer prej s legitimnimi postopki, metodami, ne? Ampak so bili tarčni, ne? Taj pa ne tarčen, ne? In to je tisto ključno. Tako je, ja. V resnici v preteklosti smo lahko odkrivali nove viruse, seveda, če ne jih ne bi nič poznali, ampak postopek odkrivanja je bil pravzaprav dolgotrajen in zapleten z sekvenciranjem posameznih delov genoma in potem z sestavljanjem teh delov. In pravzaprav odkrivanje novih virusov je bilo pravzaprav zelo zamudno. Sedaj z novimi pristopi pa je postalo pravzaprav to odkrivanje viromov in novih virusov tako hitro, da nas raziskovalce prehiteva. Torej, sedaj dnevno lahko rečemo, da odkrivamo genome novih virusov, ampak njihovega pomena pa seveda takoj, ko jih odkrivamo, ne poznamo. Tako da ta izziv, ki se pojavlja zdaj za to veliko količino novih odkritij, je pa seveda, kakšna je vloga teh virusov. In tle pa spet pride do izraza klasične metode mikrobiologije, virologije,
kjer potem želimo te viruse nekako ugotoviti za te viruse, kaj so njihovi gostitelji ali povzročajo bolezni, kako se prenašajo med različnimi organizmi. In tukaj pa rabimo potem spet klasične metode, tako da se nekako ta krog prenese spet iz visokotehnoloških pristopov na, na metode, ki jih že poznamo in jih še vedno s pridom uporabljamo za to, da se naučimo več o teh virusih. No, ko ste odkrivali viruse, torej pri paradižnikih, ne, je bilo to sodelovanje z agrikulturnim sektorjem, recimo, ne, temu tako. Ko pa ste odkrivali virus SARS-CoV-2 v odpadnih vodah, pa predpostavljam, da so bili zraven saj pri koristih od raziskav, torej spoznanih, o teh metod, ne, o teh ugotovitev, medicinska stroka. Ne. Imate to, ki je bolj organizirano oziroma legalizirano ali na kakšen način sodelujete z medicinsko stroko, ki je seveda prva zainteresirana za vaše ugotovitve, ne? Ja, v preteklosti smo na različnih raziskavah, ne, smo pri SARS-CoV-2 dosti sodelovali z medicinsko stroko in tudi z drugimi strokami, naprimer z veterinarsko stroko, prav zdaj precej sodelujemo. Pri tem je v raziskavah vedno tako, da dobre raziskave nastanejo samo takrat, ko gre za sodelovanje različnih strok in različnih pogledov, tako da to je, bi rekel, da v znanosti nek modus operandi, ves čas sodelujemo z različnimi partnerji, tako v Sloveniji in zelo veliko tudi izven Slovenije. En mogoče lep primer, ko sem že omenil veterinarsko stroko, je prav en projekt, ki ga sedaj začenjamo v sodelovanju z veterinarsko fakulteto, pa tudi upravo za varno hrano in veterinarstvo, v katerem pa bomo uporabili metode, tudi viromske pristope, pa tudi tarčne metode, zato da bomo skušali analizirati prisotnost virusa ptičje gripe v okoljskih vodah. Predstavljamo si, da na mestih, kjer pride do gnezdenja ptice livk, lahko, če so te okužene z virusom influence, lahko ta virus zaznamo tudi v vodnih ozorcih in tukaj si želimo razviti nek nov način spremljanja prisotnosti virusa na nekem okolju, tako da bi lahko analizirali te ozorce okoljskih voda. To je naprimer en tak primer prav recentnega sodelovanja z veterinarsko stroko. Skratka, obetajo se vam kar novi izzivi, mislim, da tudi klimatske spremembe, ki habitate nekako spreminjajo, ne, s temperaturami, lahko pridejo novi organizmi, ki osvajajo novo ozemlje, ne, skupaj z virusi, ne. Tako da dela se vam ne manjka. Docent dr. Denis Kutnjak iz Nacionalnega inštituta za biologijo, hvala za ta pojasnila o najsodobnejši diagnostiki rastlinskih viromov. Najlepša hvala. Ta pogovor pa sem pripravil Goran Tenze. Pogled v znanost.